Jaz sem Miha za domače, Mihi za prijatelje, Mihec za davkarijo Tomaž. Sem ljubiteljski kuhar in žarmojster četrte stopnje. Črn predpasnik, tretji dan, neopran. Nevaren sem kot lubadar v tovarni za potrebcev, ampak seveda predvsem z rezkom pa slanini. In po novem sem tudi spletni žar influencer. Dobro, mogoče ta izraz influencer ni čisto prav. Influencer. To zveni tako malo gripozno. En boljši izraz bi rabljalo za to. Bolj slovenski. Vplivko. Ali pa spletnovalec. Mogoče Netnjakovič. Ne vem, no. Grillfluencer. Že vem. Žar vplivnež. To zveni tako slovenski, da mi bojo kar irharce po nogah pognale. Poklic žar vplivneža ni lahek. Ne, ni lahek. Stalno moraš dajati vtis, da se na žar spoznaš boljš, kot čist vsi vstali. Tudi, če se ne. Obstajajo trije načini, kako vsem pokažeš, da v žaru veš vse, kar se da vedeti. Prvič, fraza. A tako boš ogenj zakuril? Vsakič, ko se kdo na pikniku spravi kurt ogenj, se prerinte čim prej do njega in začnite z debato o lesu. Če ima on naroštili v pripravljeno buku, vi rečete trta. Če kdo reče trta, rečete vi hrast. Če jih hočete pa ekstra zmest, si pa zmislite eno svojo novo vrsto drevesa, kaj pa se zmer dosti verjetna. Naprimer, dolenski hrastovec. Bela bukov. Kitajski smrečnik. Kamniški burkel. Brez in podlesek. Ampak prej sam preverite, da je Wi-Fi ugasnen, da ne morajo poguglati pa vas preveriti. Drugo pravilo žar vplivništva. Vedno dajajte nasvete za mikom. Nepremično in brez besed stojite ob žaru in čakajte, da se tistemu, ki peče meso, prime na rešetke in šele potem začnite z nasveti. Ja, tole mogu pa prej obrniti. Veš, jaz dam pa tole v marinado, da se mi ne izsuši. Se za prvič ti gre kar dober. Vse to so stavki, ki bodo poskrbeli, da vas bodo vsi začeli spoštovati kot specialista za žar, ampak tudi, da vas bojo nehali vabati na piknike. In tretjič, da dokažete, da ste absoluten strokovnjak za žar, začenite vse svoje stavke z Sej ni slabo, ampak. Sej ni slabo, ampak. Kake čevape smo pa enkrat na Ptuju jedel. Sej ni slabo, ampak. Moj tast pa res taka rebrca naredi. Sej ni slabo, ampak. Če bi pa na beli bukvi peku, bi bilo pa še boljš. Pravi žar vplivneš vedno vse ve, predvsem pa večino časa preživi v topli bližini svojega domačega žara. Ostanite z nami in izvedeli boste to, kar mora vedeti čist vsak pravi grillfluencer, alfa žarer, top griller, kralj rešetke oziroma, kot si rečemo uradno, žar vplivneži. Naj se oglje prižge.